Želim se zbraniti s jednostkim kolegom na skladnoj konferenciji po 147 vlade Republike Slovenije. Predem začnem, bi rad samo vam prenesel nekoliko modificirana navodila za vodenje tiskovne konference, kot je dal predsednik vlade. Odgovarjamo, sprašujemo samo na teme, ki so bile na seji vlade, ne mimo njih. In po eno vprašanje nadaljuje. Razen predsednik vlade samo o tem odločil, kaj bo oziroma tiče. Kar se ministru tiče, pa sem posebej. Najprej jaz imamo ministru za kmetijstvo Dejan Židan, ki bo predstavil informacijo o ukrepih in posledicah na uri s točo 11.7. v srednjem vzhodnem delu Slovenije. Ministru Židan. Ja, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lep pozdrav tudi z moje strani. Danes je vlada pod točko 22 razširjena seznanila tudi z informacijo o težavah za točo, ki jih je vreme povzročilo v začetku tega tedna. Vlada se je z informacijo seznanila, prav tako je vlada ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano zadolžila, da po predhodni oceni škode prouči in pripravi predlog možnih oblik pomoči oškodovancem na najbolj prizadetih območjih. In tisto, kar je pomembno, vlada je iz proračunske rezerve danes zagotovila interventno 250 tisoč evrov, ki bodo na razpolago najbolj prizadetim občinam za odpravo najhujših posledic, ki jih je vremenska ujma povzročila. Do danes so zbrane aproksimativne ocene z strani lokalnih skupnosti, po naslednjih dneh bodo pristojne občinske in regijske komisije ocenjevale trenutne ocene posredovanja za strani lokalnih skupnosti s naslednje. Največja škoda je bila v občini Bistrica v Sotli, nekaj manj kot 5 milijonov evrov. Da boste razumeli, kaj to pomeni, ker mogoče te številke v slovenskih razmerah mnogo ne pomenijo. Govorimo o občini, katere letni proračun je 2 milijona evrov. Veliko škode je bilo tudi v občini Brežice, 3 milijone 232 tisoč evrov, v občini Kozje 2 milijona 800 in ocena občine Podčetrtek, kjer je bilo pred njim škode 1 milijon 200. Poleg tega aktivnosti potekajo. Takošnja aktivnost je bila prihod kmetijske svetovalne službe na ogrožena področja, kjer je naredila prvo oceno škode in tako je pripravila tehnološka navodila. Zakaj so tehnološka navodila potrebna? Potrebna so zato, da se z nekaterimi tehnološkimi ukrepi manjša škoda ali pa se prepreči nastajanje nove škode. Drugo pomemben je popis škode na ravni kmetije, ki ravno v tem trenutku, oziroma v teh trenutkih za nadaljnjih dnevih bo potekal. Zakaj je to pomembno? Zato, ker to nam omogoča na nek način likvidno pomoč kmetijam. Kar pomeni likvidna pomoč kmetijam? Likvidna pomoč kmetijam pomeni, da ukrepe kmetijske politike, katere kmetje so upravičeno prijeti, pa jih večinoma prejmejo ali decembra tega leta ali do junija naslednje leto, lahko ob ustreznih izjemnih primerih, kar je tukaj bilo, nekatere ukrepe izplačamo že do polovice oziroma do konca septembra, neposredna plačila ob seveda dovoljenju Evropske komisije, ki moram prepričati pa nekje 15. oktobra. Tisto, kar se trenutno še dogaja, ocenjuje se tudi prizadetost posameznih kmetij in seveda kmetije, ki so najbolj prizadete, te kmetije se bodo začeli pripravljati poslovni načrti, kaj narediti, da se v bistvu kmetija obdrži v svoji funkciji in proizvodnji. Naslednji operativni sestanek, ki bi imel potekal na ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, na tem sestanku bodo prisotni vsi štirje župani najbolj prizadetih občin, prisotni bodo tudi kmetijski svetovalci in strokovnjaki za odpravo škode, zato ker v bistvu dnevno preigravamo ukrepe, ki so trenutno na voljo. Tisto, kar bi rad povedal, da ne bo napačnega razumevanja, letos je država tudi omogočala sofinanciranje zavarovalnih premij, tako da pri ukrepih, ki jih pripravljamo, ne mislimo razkovati in delati neenakosti med tistimi, ki so zavarovani ali niso zavarovani, ampak so to splošni ukrepi pomoči. Hvala. Hvala, minister, za to odločilo vprašanje. Ja, dobro dan, ministr, zanima me, koliko znašajo te subvencije za zavarovanje kmetijskih površin, koliko denarja je na voljo in koliko je sploh zanimanje za to? Država je Slovenija leta 2006 šla v sistem, ki omogoča, da država, to ta sistem smo seveda prijavili, da država sofinancira do 50% premije pri posamezni kmetiji oziroma na posamezno kulturo. V letu 2009 je bil ta sistem dosti uspešen, mislim, da je bilo za to porabljeno nekaj manj kot 12 milijonov evrov.
V letu 2010 je bilo na razpolago nekaj čez 12 milijonov evrov, izkoristil tega denarja je bil samo polovičen, manj kmetij se je odločilo, v letošnjem letu je na razpolago bilo še več denarja, 13,4 milijone oziroma 13,6 milijonov evrov, v končne številke tem trenutku ne vemo, do trenutno izkoriščeno za sofinanciranje premij se giblje med milijonom in 2 milijonoma, tako da naša ocena je glede na to, kako poteka in poznamo, da ne bo večja kot 5 milijonov evrov. Seveda se lahko vprašamo, zakaj je tako. Ne? En od razlogov, zakaj je tako, je mogoče v tem, da kmetije so v zadnjih nekaj letih dosti težko živele, mnogo kmetije postavljajo nelikvidni, imajo težave z tekočimi stroški, novo repromaterijala. Drugi razlog je mogoče v tem, da večjih ujem zadnjo leto ni bilo. Tudi to potem v bistvu pripelje. Tretjo, kar je pa generalno Slovenija, za razliko od nekaterih drugih držav, ker imajo tudi stoletne tradicije, vzajemnih zavarovanj te tradicije nima. Potem je seveda vprašanje, kaj mislimo storiti naprej. Mi že za letošnjo leto, ko smo pripravljali razpis, je bil razpis bolj inherent tako, da bolj obvezuje zavarovalnice. Ker lansko leto smo prišli v neko dost nezavidljivo, za leto 2010 smo bili v nekem dost nezavidljivem stanju, sicer, da največ škod zadruje ta dve paradržavne oziroma državne zavarovalnice in ena od teh zavarovalnic, kljub vsemu, da je v teh letih imela na tem škodnem področju, da je imela izgubo, je svoje kmete in kmetijske zavarovalnice podpirala še naprej, ena od druga pa se je v bistvu odmaknila. In kmetje, ki so ostali brez možnosti lansko leto, enostavno niso mogli priti k druge. Ta druga zavarovalnica, ki tudi letos nadaljuje zavarovanje pri kmetih, letos ne pogojuje v bistvu prenosa vseh zavarovalnih bremen, vendar rezultat je takšen pač kakor je. Katere možnosti imamo za naprej? Tisto, kar je v tem trenutku najbolj pomembno vedeti, je, da v letu 2014, v letu 2020, ampak leta 2014 začne nova finančna perspektiva, torej skupne kmetijske politike. Zakaj je to pomembno? Ker del tega je tudi zavarovanje proizvodnih in dohodkovnih tveganj pri kmetijski proizvodnji. Zakonodajni predlogi, kako to področje urediti na ravni Evropske unije in na ravni tudi posameznih držav, pa bodo posameznim državam predstavljeni nekje jeseni tega leta. Marko? Jaz sem zanimal v rebalansu, če je to karkoli vplivalo, to, kar ste se ta teden pogajali. Pač minister Križanič je prejšnji teden povedal, da boste ta teden šli še enkrat čez, rezali stroške, ne? In občine so se lih pač nastopile v tem tednu, da jim že tako reče država ful investicij. Me zanima, če pač to, kar ste zdaj govorili, kako to vplivalo. Zdaj na vprašanje o rebalansu, jaz predlagam, da vprašate pristojnega ministra. Ne? Ta znesek, ki je bil danes namenjen pod intervencijo na pomoč za nujne ukrepe za odpravljanje škode občina, pa gre iz proračunske rezerve. Za en kolega za Pop TV. Afera zaradi E-coli je povzročila padec cen skoraj vse zelenjave, slovenski kmetje in slovenski pridelki so zaradi tega. Si zamudila, samo na temo, na teme, ki so vezane na sebe. In morate vsaj en komentar na to, da so zdaj še manj konkurenčni, en komentar na to, kako se zaščite slovenske pridelovalce. Ja, jaz rad dovolim, samo če mi gospod dovolim. Imamo še 5 ministrov, tako da imamo zelo dobro sestavljeno. Če imaš na temo, posto po tebi, da? Če imaš na temo. Jaz bi sam nakratko glede rebalansa, mi sam zanima, kje boste krčili, katere investicije ne boste izvedli. Rebalans kmetijskega ministrstva poteka takole, da v letu 2010 je bila poraba na področju resore, ki je pokrivan 427 milijonov 894. Po rebalansu bo letošnja poraba nekaj višja, to je 432 milijonov 324. Bila je pa planirana v trenutnem proračunu, ki je bila financirana višja 493. Kaj je bilo više načrtovano? Mislili smo, da bomo uspeli potegniti še več evropskih sredstev v Slovenijo. V tem trenutku kaže, da bo zadnja program razvoja podeželja, da bomo imeli nekje 140 do 142 milijonov evrov izkoristek. Ob tem pa tisto, kar nam je pomembno, je pa, da bo ob samem rebalansu sprejet sklep, da kolikor znamo ministrstva iz programa razvoja podeželja in drugih evropskih skladov pridobiti še več denarja, da lahko to naredimo in da slovenskim delom spremlja proračunska rezerva. Tako da za tega stališča bi tukaj podaril, da interes resorja, ker je resorni minister, to je kmetijstvo, zlasti skozi je pravčasno plačilo neposredno plačil in kako ostalih ukrepov, ki izvajamo, nobene primere ne bo dovoljeno. Hvala minister za
obsebno poročilo. Drugič povečanje. Drugič povečanje, ja. Zdaj pa vabim ministra finance, ki je že izvan, Franca Križaniča in direktor samozgodbarata za proračun, Marijo Bratušek. Ti boste spregovorila o prvom rebalansu za proračuna in že se spremenimo v 2011, ki jo ga da danes upremljala. Dobar dan, spoštovani. Vlada je danes sprejela okvirni rebalans. Sprejela ga je tudi v detaljih, s tem, da bo še nekaj manjših popravkov, ki jih bomo dodali do naslednje seje. V bistvu rebalans je sprejet na tri ravni, da ga lahko tu predstavimo. Veste, da ga sprejemamo v dokaj zapletenih mednarodnih finančnih razmerah. V razmerah, ko je Slovenija zaradi padca pokojninske reforme zašla med države, ki se omenjajo kot tiste, ki ne obvladujejo svojih stroškov. Zato je rebalans bolj varčevalno naravnan, kot smo načrtovali ob podatkih, ki smo imeli v spomladanskih mesecih. Dajemo signal trgom, tudi porabnikom, da obvladujemo stroške, da se še nekaj potrebnejše zbližamo masovskemu rezervju, kot bi se sicer, če bi teklo normalno, če bi imeli pokojninsko reformo, tudi tisto varčevanje, ki se vedno prineslo nekaj, je to še dodatno in še močnejše. Po usklajenem postopku imamo sedaj 9,650 milijonov evrov predvidene porabe, to je 350 milijonov manj, kot je bilo načrtovano. Znotraj porabe se predvidoma zmanjšuje znesek za plače glede na lansko leto, to sprav ta poraba je 4% večja, kot je bila lani vendarle, je samo manjša, kot je bila predvidena, ker je bila predvidena večja inflacija, kot jo imamo, in s tem tudi večji prilivi. Imamo pa v bistvu nominalno in realno stabilno gospodarstvo. V tem kontekstu zmanjšujemo plače za dober odstotek, zmanjšujemo materialne stroške države za 4%, dobre 4%, povečujejo se nam seveda zneski za obresti in se zlasti za domače za 17%, potem ko se za obresti za tujine zmanjšuje za 32%, ker je prišlo do premika kreditiranja. Rezerve bodo kar 160% večje, kot so bile lani, ker je bila lani poraba teh rezerv sorazmerno majhna. Tekoči transferi bodo 4% večji kot lani, predstavljajo bodo 5,633 milijonov evrov. V tem kontekstu se zmanjšujejo subvencije na 454 milijonov evrov, približno na enako ravno kot za leta 2008. Povečujejo pa se transferi posameznikom in gospodinstvom za 8% glede na lani, 1,454 v tem kontekstu in se to povečuje tudi glede na planiran proračun leta 2012 na že veljaven proračun, se pravi zaradi zaostrenih socialnih razmer, zaostrenih socialne slike, moramo povečati sredstva, da zadržimo raven pomoči, ki jo ljudje, ki so pomoči potrebni, dobivajo. Transferi neprofitnim organizacijam dosegajo 133 milijonov evrov, so 19% večji kot lani. Tudi nekoliko večji od teh, ki so v tekočem, sedaj veljavno proračun. Drugi tekoči domači transferi obsegajo 3 milijarde 600 milijonov približno, če dokrožen evro, in bodo 6% večji od lani. Zdaj so se pomembni recimo transferi v sklade socialnega zavarovanja, ki se povečujejo za 11% in pa transferi v javne zavode, ki postajajo sorazmerno stabilni 1% višji kot lani. Zdaj, če gremo naprej na investicije, tu je največ vroče kredi, ker smo seveda lahko vrčevanje zastavili pretežno na materialnih stroških in na investicijah, ker treba vendarle reči, da bodo investicijski dohodki po planiranem rebalansu predstavljali 394 milijonov evrov in bodo 6% višji od lanskih. Lani smo tudi precej vrčevali, bodo pa manjši, kot so bili v letu 2008. Če gledamo na kup in gradno, osnovnih sredstev slika približno ista. Če gledamo pa investicijske transfere, se pa slika obrne. Se pravi, država bo dejansko manj gradila, bo pa vendarle s investicijskimi transferi izrazito spodbujala gospodarstvo in samostojne podjetnike in tudi javne zavode. Te investicijske transferi bodo obsegali 644 milijonov evrov, bodo 15% večji, kot so bili lani. Dejstvo je, da ne bomo dosegali ambicioznega
cilja 847 milijonov, ki je lahko točno poračunal, to bo prihranek, bo pa še vedno več kot lani in še vedno precej več kot leta 2008, kar za dobrih 170-170 milijonov več. V tem kontekstu se povečujejo investicijski transferi pravnim in fizičnim osebam na 257 milijonov, ali 14% več kot lani, investicijski transferi proračunskim uporabnikom za 387 milijonov, ali 16% več kot lani, medtem ko plačila v proračun Evropske unije bodo ostala stabilna na ravni od 400 milijonov evrov. Zdaj, po samih politikah bo razložila gospa Bratušek, jaz bi končal, da če bo vse teklo, če bo vse porabljeno, kar je predvideno, potem bomo imeli primanjkljaj in če bodo dohodki sorazmerno počasno naraščali, kot je v uradnih projekcijah predvideno, potem bomo imeli primanjkljaj nekoliko manj od 1.700 in ta primanjkljaj predstavlja 4.6% bruto domačega produkta. Ja, če jaz nadaljujem z razredom odhodkov po politikah in če jih primerjamo z realizacijo leta 2010, ugotovimo, da se sredstva najbolj povečujejo za namen socialnega varstva. Tukaj so vključeni tako transferi posameznikom, kot dodatna in tekoča obveznost, da državni proračun plačuje za ZPIZ. Povečujejo se za znašajo 2 milijardi in pol, kar pomeni 7% več kot je realizacija lanskega leta oziroma 166 milijonov. Takoj zatem sledi politika podjetništva in konkurenčnosti z 96 milijonskim povečanjem, kar pomeni tako rekoč polovico več kot v lanskem letu. In očitno še vedno lahko govorimo, da je politika podjetništva in konkurenčnosti ena izmed glavnih prioritet v tem rebalansu. Potem sledi servisiranje javnega dolga plačil v Evropsko unijo in rezerv, ki se povečuje za 83 milijonov evrov in trg dela z 68,2 milijoni povečanja. Tabelo z vsemi odhodki po politikah, mislim, da vam bomo po tej tiskovni konferenci razdelili, da zdaj ne naštevam vseh, naštela sem štiri glavne, mogoče samo še tiste, ki se znižujejo v primerjavi z realizacijo leta 2010. To so nacionalna varnost, obramba in zunanje zadeve, promet in prometna infrastruktura, upravljanje sistemov javne uprave in za 4 milijone tudi politika zdravstvenega varstva. Vredo, hvala za te osnovne parametre, prosim za vprašanje. Mene zanima, jutri bodo znani rezultanti s 30 testov. Da, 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 proračun. Se se nanaša na to. Ne, najprej. Samo za to proračun. No, ampak me zanima, kaj še rezultate pričakujete in ali, če bi banke razvili v domoč, ali v tem rebalansu še kaj prostora za to, da bi dali ali eni ali pa drugi, ker je to pričakovano, da bo v vsakem primeru zraven dobil tudi navodila, kaj je treba narediti. In od najslabših se pričakuje, da bojo tudi države nekaj skočile. Povsem jasno je, da država tu ne more pustiti finančni sistem, da se kakorkoli zamaje ali oslabi. Imam rad, da je bil dovolj dobra šola. Naš namen je, da se banke ustrezno dokapitalizirajo, kapitalsko ukrepijo, da bodo lahko stopala v večja tveganja in na ta način pospešila kreditno aktivnost. Naš namen je, da se dokapitalizirajo tudi nekateri gospodarski subjekti privatnega sektorja in tu ima država včasih določeno možnost, včasih ne. In v tem kontekstu je predvideni 250 milijonov v tej bilanci za možne nastope za dokapitalizacijo. Tu, kar lahko zanesljivo tu pričakujemo, je dokapitalizacija Adrie, ki je potrjena tudi ustrezni parlamentarni sklepi. Drugod pa pričakujemo, da bo pretežno privatni kapital vstopal v večjo dokapitalizacijo. Če govorimo konkretno o Novi Ljubljanski banki, predvidevamo predvsem veliko dokapitalizacijo, ki bo dala pomemben signal trgom in pa tudi omogočila bistveno ekspanzivnejšo kreditno produkt za te inštitucije. To vodeno z privatnimi sredstvi. To je užavnika. No, obe bilanci za letošnje. Obe bilanci za 250 milijonov, vendar za pretežno za druge. To je bilo res v skrajnem primeru, da bi morali država intervenirati. Mi hočemo dati signal,
trgom, da so privatni kapitali že zagotovili večjo kapitalsko ustreznost. Država se z njimi dolžno pogodbo zaveže zaščiti temeljne interese, da se ostane neodvisna. V zameno pa dobi eno bistveno bolj ekspanzivno politiko tudi na področju kreditiranja. Ampak vi stali za njimi v primeru težav. Ja, dobro dan, mislim se prave, CFTV. Jaz bi imela vprašanje najprej na, se pravi, na rebalans. Zdaj, ministri zagotavljajo, da pač načeloma vse pogodbene zadeve bodo tekle normalne, kljub temu, da pravite, da ste bili kar ostari. Zdaj pa mene zanima, a so imeli prej prenapihnjene bilance, oziroma so se prenapihnjeli stvari, če zdaj lahko normalno funkcionirajo? Najprej bi to vprašala. Vete, tu je vodja. To je edino vprašanje. Pač pa, glede na to, da je interes velik, bomo mi organizirali tiskovno konferenco na ministrstvu. Na to temo in tudi na druge, ki se zadevajo. Morda jutri ali pa v ponedeljek to objavi. Če pa odgovorim samo na to vprašanje, potem je treba reči, da se krči seveda investicije in materialne stroške in da se s tem zamika določene obnove, določene projekte, ki so jih ministrstva planirala na naslednje leto in tista, ki ima drugo leto, bo morala potem predstavljati naprej. Tu gre za deloma za črpanje evropskih sredstev, s teh se ne dotikamo, tudi financiramo domači del. Včasih pa to ni možno in ta del je še zlasti prizadet. Nekaj virov tukaj je, tako da tista križišča, ki ste jih včeraj kazali, domnevam, da bodo Vložišče maje bolj mislim. Evropska sredstva bomo zaradi tega počrpali ali je kaj ogroženo, da ne bomo mogli pravočasno? To se spada v to vprašanje. Ampak vse pa še na gospodarsko rast bi vprašala, če zdaj pač kljub temu bomo do konca leta vendar ne realizirali po odstotno gospodarsko rast. Pač, gospodarska zbornica pravi, da glede na rebalans, glede na klestenje investicij, to ne bo mogoče. Glejte, tisto, kar je pomembno spodbujalo gradbeništvo, je bil projekt Darsa, gradni avtocest, koliko bo ta teko bo dodatno spodbujalo dal gradbeništvo. Samo vzdrževanje in modernizacija državnih cest teče z enim ritmom, koliko ga dopuščajo zana sredstva, ne more pa preobzorati bistveno gospodarstvo, ki ne gre za tako velika sredstva. Mi predvidevamo za gradbeništvo druge ukrepe, to pomembno bo sprememba garantne scheme, za katero pričakujem, da bo imela sledi teden na vlade. Marko? V bistvu tukaj zanima, pač župani občin so imeli prejšnji teden, pa ta teden tudi, ne, so pač neko skupnost občin Slovenije, ne, nastopila precej ostro, ne, da jim jemljate, da ogromno teh investicij, ki se bojo krče, so v bistvu gre za investicije na občinski ravni, ne, in pač oni zelo poudarjajo, da se Slovenija s tem odreka tudi sredstvom iz Evropske unije. Pač pa bi rad komentarje. Ne, se ne odreka, mislim, da ta sredstva lahko črpajo, lahko izvajajo razpise. Tisti projekti, ki tečejo, bodo sfinancirani, tisti, ki ne tečejo, se bodo zamaknili do marca naslednjega leta. To smo gledali predlog interventnega zakona, ki bo sprejeta vladi naslednji teden. V osnovi diskusije, ki smo imeli danes s skupnosti občin. Samo oni pravijo tako, pač pravijo, da je država v bistvu se strče ven številko, ne, mislim, da je to 127 milijonov evrov. Če bi skušala dopolniti, ne, po moji oceni je pomembna realizacija odhodkov za investicije, ne samo načrtovanje. In v primerjavi z letom 10 ta sredstva povečujejo, skor za, oziroma celo nekaj več kot 5%. Vsa ministrstva, vključno za službo vlade za lokalno samoupravo, ki ima največji del tega, kar potem dobijo občine, so dobila nalogo, da preverijo možnost realizacije projektov, zato, da ob koncu leta spet ne bi bila realizacija tako slaba. In v bistvu se vse to, kar je zdaj vključeno v rebalans pri evropskih sredstvih, nanaša na to, da bi realizacija lahko bila na koncu leta res takšna, kot je zdaj v proračunu predvidena. Še ena pomembna stvar pa je, če se pa pokaže, da v rebalansu kakšnega projekta ni, bi se pa lahko realiziral, nam že obstoječ zakon o izvrševanju proračuna omogoča zagotoviti dodatna sredstva za te projekte. Tako da to smo tudi danes županom oziroma tem predstavnikom razložili in mislim, da so bili malo pomirjeni. Lahko sem tu eno oceno, kakšne so običajne, recimo kakšna je bila lani razlika med načrtovanim pač investicijami per realizacijo.
jaz vam lahko za evropska sredstva povem, lahko pa za investicije potem poiščem podatek. Realizacija načrtovanega je bilo približno milijardo, realiziranega je bilo pa nekaj več kot 700 milijonov. Letos v proračunu je nekaj več kot 800 milijonov, skratka še vedno kar nekaj več, ampak res smo želeli narediti realno sliko tega. Vredo, še kakšno vprašanje na proračun, sicer kot je ministra napovedala? Da, bo tiško ono zdaj. Tako na to PR resolo ali jutri, ali pretorek, jutri ali pa. Ja. Opa gospodarska rast, če vedno, to zmeraj, ker je vprašala kolegica prej, če zmeraj pričakujete, da bo gledati gospodarska rast, kot je vladna povedala. Vete, mi imamo te indrazite, to je super rast industrijske proizvodnje, ki se zdaj malo umirjala, poslabšena je razmena na svetovnih trgih in pa krizo gradbeništva, ki je globja, to bi bilo pričakovati zaradi razmer pri dumpingu oziroma v njihovi konkurenci na javna naročila. Tu smo poskušali reagirati, pa ne najdemo ustreznih zakonskih osnov. Bomo pa šli z spremembo garantne scheme, ki bo omogočila bistveno kakovostnejši nastop podjetij iz Slovenije, ne glede na lastništvo, bodisi na javnem naročilu, bodisi pri naročnikih v manjih. Pričakovati je. Hvala ministra, hvala Lenki, zdaj pa vabim ministra za delo Ivana Svetlika, ki bo predstavljeno zanimivo temo, ki se reče informacija o projektu postavitve osrednjega spomenika vsem, ki se bo tega nam čisto, da bi ministra Svetlika bo cipala, ampak. Torej, lep dobro dan vsem, lahko povem, da je danes vlada sprejela odločitev o pomembnem koraku v smeri postavitve spomenika vsem žrtvam vojn. Včasih so ta spomenik oziroma ideje o tem spomeniku imenovali tudi spomenik narodne sprave v samem začetku. Z tem korakom, kateremu nas zavezuje tako moralna kot zakonska zaveza, želimo prispevati, da bi vzpostavitev tega spomenika pravili tudi različne idejne poglede v tej družbi, da bi omogočili sobivanje ljudi z različnimi idejnimi pogledi. Torej ima ta spomenik sam po sebi velik simbolni pomen. Ko govorimo o zakonski zavezi, se sklicujemo na 7a člen Zakona o vojnih grobiščih, ki je bil sprejet leta 2009 in ki določa, da naj Republika Slovenija postavi spomenik žrtvam vseh vojn. Zato smo tudi na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve imenovali posebno projektno skupino, ki je proučila možnosti in možne lokacije za postavitev tega spomenika. Predlog te delovne skupine, ki jo vodi dr. Spomenka Hribar, je, da bo ta spomenik stal na kongresnem trgu. Ta lokacija je izbrana kot najprimernejša tako iz pietetnega, kot tudi simbolnega vidika. Današnji sklep vlade pa namenja za postavitev tega spomenika 300 tisoč evrov za prihodnje leto, torej zavezuje nas, da v proračunu zagotovimo ta sredstva in da seveda pristopimo k realizaciji tega projekta že tekom tega leta. Toliko mogoče za vod. Na kongresnem trgu. Kakšen bo spomenik, ta hip ne vemo, ker bo najprej javni natečaj, ki bo potem tudi pripeljal do idejne zasnove in potem tudi do izbire oblike tega spomenika. Določenje pa deloma že z zakonom samim, kjer je določeno, kaj bo na spomeniku zapisano. Je to kongresni trg parlamenta, ali kongresni trg tako? Kongresni trg na mestu, kjer danes stojijo objekti državnega zbora. Kakšno vprašanje še za ministra? Če minister, eno vprašanje za rebalans, vi ste dobili sredstva. Ste zadovoljni s tem? To je o rebalansu, govori minister za finance. Mi smo se uskladili glede vseh zahtev, seveda stanja niso bila lahka, ampak proračun je usklajen
in uglašen vsem ministrstvom. Hvala, minister. Hvala, ministra, za šolstvo in čakaj, za visoko pozornost, tudi ministra za šolstvo. Ivana Lučiča, ki bo predstavil predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o osnovni šoli. Hvala, da se je vlada sprejela predlog sprememb zakona o osnovni šoli. Gre za štiri področja sprememb, ki so res malenkosti, niso velike, mogoče za koga individualno se bo izkazali, so velike. Gre za to, da se prenuje predmete, tako da imamo več vzgojnih predmetov, se pravi športna vzgoja, likovna vzgoja, bo to poimenovano šport, likovna umetnost, glasbeni. To je ena zadeva. Druga zadeva je, da tuji jeziki bodo več, drugi tuji jezik v zadnjih dijadi ne bo več odnesen, ampak bo izbiran. Premikamo pa obvezen jezik, prvi tuji jezik v drugi razred osnovne šole z možnostjo izbiranega tudi v prvem razredu osnovne šole. Reorganizirali bomo nacionalno preverjanje znanja. In še zadnja zadeva, ki je pravzaprav za javnost bila najbolj zanimiva, vprašanje ocenjevanja. Ocenjevanje se začne v tretjem razredu osnovne šole, ne pa še na četrtem. Vprašanje ministra? Ja, hvala, gremo v rebalans. Minister, pač vaše ministrstvo je eno rednik, da se je povečala ta sredstva. Ja, v vašem ministrstvu, koga smo gledali podatke, ne bi se povečala ta sredstva. Me zanima, kako ste to dosegli, pa bilo je nekako prišlo v javnost, da ste se na prejšnji novinarski konferenci, prejšnji seji vlade, oziroma ali pa prejšnji teden na 14 dni nazaj, da je bila dosti resna debata o spremembi standardov v šolstvu. Me zanima, če ste res zahtevali, da bi se ti standardi še dvigali, oziroma so bile zahteve za spodne strani. Ne, vse kako smo dogovorjeni, da samo na to temo, jaz bom imel to skoraj konferenco na vprašanje rebalansa, kako so tukaj pogovorja danes prejšnje. Hvala, ministra. Do tega trenutka še nisem prejel vabila na zasedanje šefov vlad in držav eurocone. Domnevam iz neformalnih pogovorov, da se bo ta vrh sklical v naslednjih dneh, morda jutri, v soboto, nedeljo, do vključno torka, tako pričakujem po neuradnih pogovorih z visokimi predstavniki eurocone. Ker še nismo seznanjeni z predlogi sklepov, bom zatorej moral pridobiti mandat vlade za stališča, ki jih bom zastopal bodi si na korespondenčni seji, bodi si na posebni izredni seji vlade, če bom ocenil, da so sklepi, ki jih pripravljata predsednik Evroskupine Jean-Claude Juncker in predsednik Evropskega sveta Van Rompuy, take narave, da zahtevajo temeljito politično presojo. Za Slovenijo, tako kot za Finsko, dve države, ki imata podoben parlamentarni ustroj, seveda ne predstavlja to odmikanje datuma sklica posebno težavo, ker se v ponedeljek začenjajo parlamentarne počitnice, tako finski kolega kot jaz pa morajo dobiti za najna stališča tudi mandat pristojnega odbora. Jaz bom v teh dneh v stikih z ljudmi v državnem zboru, z poslankami in poslanci pristojnega odbora, če in kolikor bomo ocenili, da so predlogi stališč vrha Evroskupine take narave, da zahtevajo sklic izredne seje tega odbora, bom predlagal predsedniku državnega zbora in predsednici tega parlamentarnega odbora, da se to stori na vkljub parlamentarnim počitnicam na en ali drug način. Vsekakor si želim oditi v Bruselj na vrh Evroskupine z polnim mandatom. Preden bom odgovoril na vaše vprašanja, ne rečem eno pomembno ugotovitev. Zame ni nepomembno, da se na nek način sicer žal, vendar navkljub temu uresničujejo nekatere moje napovedi, ki sem jih bil dal pred 3 četrt leta.
Takrat sem upozoril slovensko javnost, da po izteku recesije, ki smo bili priča v letu 2009, svetu grozi nova in da je zlasti tokrat občutljivo območje evra in s tem seveda celotne Evropske unije. Ta moja napoved se žal izničuje. Danes lahko ugotovim, da se je v zadnjih tednih proces nepredvidljivosti pospešil, poglobil in da se mora Slovenija temu primerno tudi odzivati. Danes je storila to, kar lahko v tem trenutku stori, sprejela je načeloma predlog rebalansa proračuna, odgovorila na dve temeljni vprašanji, to je obvladovanje stroškov, hkrati povedala, da želi z postavkami v predlogu proračuna tudi investirati v večjo konkurenčnost, v večjo tekmovalnost naše države, ne samo v socialno povezanost, ki je. In s tem odgovorila na vprašanja finančnih trgov, kako bo Slovenija kontrolirala stroške po padcu pokojninske reforme zlasti. Vi ste videli, da se je neko iluzorno zatišje po padcu pokojninske reforme kmalo zaključilo za izjavo vodje Evroskupine, Jean-Claude Junckera, ki je v Bruslju izjavil, da po padcu pokojninske reforme, ne samo zaradi luknje v proračunu, ampak zaradi izredno slabe demografske slike Slovenije, to je ena najslabših demografskih slik, ne samo v Evroconi, ampak v Evropski uniji sicer, Slovenija do uveljavitve nove pokojninske reforme, ki za Slovenijo apsolutno ostaja eden poglavitnih pogojev za to, da ostanemo na varni strani radarja, da potrebuje zdaj kratkoročne ukrepe, danes smo tega bistvenega tudi sprejeli. Kot ste lahko slišali iz nastopa ministra in njegove sodelavke, smo dokončno odločitev predložili na prihodnji teden, to pa zato, da se lahko nekatere stvari v sami proračunski dokumentaciji, z njo bo romal v parlament še zakon o interventnih ukrepih, pripravijo tako, da bomo dejansko prepričani, da je to vse in največ, kar lahko premišljeno in preudarno damo od sebe v parlament, da bi ta lahko odločal predvidoma na septembrski seji in da upoštevamo, če bo tako potrebno, ker zaenkrat potrečeno mi, niti neformalno, niso znani predlogi sklepa Evroskupine, morda po potrebi upoštevamo tudi zaključke Evroskupine, če bodo ti pomembni za naše fiskalne odnašanje. Koliko z moje strani, prosim za vaše vprašanje. Zdaj smo rekli eno vprašanje. Ne bo besede Slovenije. V povezavi s tem, kar ste nazadnje rekli, gospod predsednik, rebalans gre interventni ukrepi septembra v parlament. Ali z odstopom Paula Gantarja 1. septembra pričakujete v parlamentu parlamentarno krizo? Jaz sem seveda predsednik vlade in ne bi želel zlasti ne v tej sobi dajati izjav, ki posegajo v pristojnosti druge veje oblasti, zakonodajne. Rad bi povedal, da sem se tudi osebno potrudil, kolikor mi to dajejo, bom rekel, stvarne moči, torej vodenje največje parlamentarne stranke, da bi predsednik parlamenta, dr. Pavel Gantar, ostal predsednik parlamenta do konca mandata. Seveda pa je odločitev o odstopu njegovo osebno odločitev in žal v njo ni mogoče. Vsega, čeprav bi si želel, da to pomembno vlogo gospodarja postopka v zakonodajni veji oblasti opravlja nemoteno do konca mandata. Tako smo mu tudi namenili svojo podporo in to podporo je z absolutno večino glasov poslancev in poslank nedavno tudi dobil. No, njegovo odločitev treba vzeti na znanje in se tako tudi pripraviti. Mi se bomo seveda posvetovali, kaj in kako bomo storili za to, da bo delo v parlamentu nemoteno potekalo tudi po njegovem odstopu. Moram pa reči, da
je, mislim, da največja parlamentarna stranka in koalicija pokazala veliko razumevanje za podporo nekomu, ki sploh ni prišel iz njenih vrst. To pa zato, ker se nam je zdelo pomembno, da nemoteno potekajo vsi politični procesi v državi, ne glede na to, kdo je na čelu institucij takih, ker je vprašanje njihove politične pripadnosti absolutno nepomembno v razmerju z težo problemov, ki jih morajo kot gospodari teh institucij regulirati. Torej, obžalujem njegovo odločitev, jo spoštujem, pripravljamo se na alternative, ki bodo omogočile nemoten politični proces. Ok, gremo k rebalansu. Rekel ste, da želi Slovenija investirati v povečanje konkurenčnosti, vendar se vračuje predvsem pri investicijah. Pač, kako pričakujete, da bo to vplivalo na gospodarsko rast? Od kje ne bi prišel ta signal, da investiramo v konkurenčnost? Ko boste predvideno v začetku prihodnjega tedna, vsekakor po vrhu evroskupine, ministra za finance skupaj z državno sekretarko in njunima sodelovcema komentirala natančneje in to brez zadržkov prav slehorno do vaših vprašanj, da boste lahko ugotovili, da je poleg občutljivosti vlade za socialno povezanost tokrat zelo jasno pokazana tudi naša privrženost strateškemu cilju, to je povečanju konkurenčnosti in krepitvi podjetništva. Ker je seveda eno od glavnih stremljenj vlade treba upoštevati, to je fiskalna konsolidacija, zmanjšanje proračunskega primanjkljaja, zmanjšanje dolga, je treba seveda klestiti tako rekoč skoraj da pri vseh proračunskih porabnikih oziroma politikah, vendar pa smo se odločili, da bomo pri dveh zlasti pozorni in to je, kot rečeno, politika socialne povezanosti in politika povečanja konkurenčnosti in podjetništva. In v ta namen grejo velika sredstva. Poleg tega vas bi rad z nekim neskritim zadovoljstvom obvestil, da kolikor bi zdaj govorijo neformalni podatki, to se to poštevate, smo država, ki je od maja do danes, v zadnjem trimesečju, ko ga ugotavljajo, v Bruslju najuspešnije črpala evropska sredstva, to je torej svež denar, ki ga lahko tako investiramo. To pomeni, da smo na odhodkovni strani lahko nadomestili privarčevana sredstva iz žepov slovenskih davkoplačevalcev z denarjem, ki prihaja iz Bruslja, pomeni svež denar, ki je na voljo v evropskem proračunu, če ga države znajo in zmorejo počrpati. Tako da se mi zdi, da je predlog proračuna oziroma predlog rebalansa proračuna instrument, s katerim Slovenija lahko znova, koliko bo sprejet in jaz si bom prizadeval, to je moja zdaj prioritetna politična naloga, da bo sprejet, znova lahko zaplujemo za barko v mirne vode, kot sem dejal, potem, ko je žal padla pokojninska reforma in smo se znašli v nekem nevarnem valovanju, ki smo ga pa zdaj uspeli vendarle nekoliko umiriti. Nevarno valovanje, kot sem rekel, se je začelo po pričakovanji izjavi in odmerih torej vodstva eurozone, po zapisih nekaterih člankov, po prvih reakcijah finančnih trgov. Te so seveda bile in so še, vendar so zdaj kontrolirane zaradi predloga rebalansa, ki roma v parlament, zaradi drugih ukrepov, ki jih bo vlada sprejela. Slovenija ni omenjena med državami, ki bi bile v nevarni coni in to je v teh razmerah že kar precejšen uspeh, da smo kljub padcu pokojninske reforme zaenkrat Slovenijo zadržali kljub začasnemu nihanju, vendar le na tisti varni strani radarja. Jaz si bom prizadeval, da bo tako tudi ostalo. Bistven pogoj za to pa je na kratkoročni osnovi, da bo sprejet rebalans proračuna in na temu bo zdaj posvečena moja osrednja. Eva Kovej iz Pop TV-ja. Gospod premijer, vlada zdaj nekako ne diha s polnimi pljuči, v mislih imam to, da pač ni vseh ministrov, oziroma da nekateri upravljajo, vodijo več ministrstv.
In po eni strani me zanima, ali potrebujemo sploh toliko ministrstv, če lahko manj ljudi vodi vse, po drugi strani sem pa govorila s par ministri zdaj zunaj, ki pa tožijo, da imajo res ogromno dela zaradi tega. Bo recimo minister Žekš zmogel s temi ministrstvi? Ne veva, lahko samo domneva, da bi bil moj odgovor na to vprašanje drugačen, če ne bi živeli v kriznih časih. Krizni časi samo zaostrujejo, bom rekel, robove odgovora na vaše vprašanje. Ministri, tudi ko jih je bilo prej več, oziroma so bili vsi v skladu zakonu o vladi, so delali zelo veliko in, kot sem dejal, zelo zavzeto. No, zdaj morajo njihovo delo prevzeti ministri, ki so začasno prevzeli vodstva ministrstev. Lahko si mislite, da je to zelo zahtevno, zelo odgovorno, da zahteva zelo veliko predanost. Jaz bi se rad zahvalil ne samo tem ministrom, ki opravljajo dodatne naloge, ampak celotnemu ministrskemu kabinetu, da zelo zavzeto in po moje zelo dobro opravlja svoje naloge. Prav tako bi se rad zahvalil večini poslank in poslancev, ki so kljub temu, da Slovenijo vodi manjšinska vlada, v zadnjem tednu sprejeli 8 zakonov. Njim gre posebno zahvala. To pomeni, da politični procesi v Sloveniji, kljub temu, da imamo manjšinsko vlado in da mora zdaj manjše število ministrov opravljati vsa in še nova, torej še nove naloge, da uspevajo za predlogi zakonov, ki jih dajo v parlament in da so ti zakoni sprejeti. To je verjetno edino zadoščenje, ki ga ta hip ministrski zbor ima, da v parlamentu naši predlogi uživajo podporo. Ne spreglejte tega, manjšinska vlada, ki je zdaj ne samo, da je manjšinska, ampak tudi skrčena in upravlja ves volumen nalog, ki jih ima sicer vlada, zaradi krize pa so ti ukrepi, ki jih moramo sprejemati, če veliko bolj odgovorni in robustni, da ima razumevanje poslank in poslancev v državnem zboru in da ne glede na njihovo politično pripadnost, za večino glasov sprejemamo tudi najbolj zahtevne zakone. Zato bi se rad posebej zahvalil tisti večini v parlamentu, ki sleherni zakon tudi podpre. Predsednik, če dobro še tem, ki imamo res novinarski vprašanje, potem imamo tudi ministri za enako plačo, kot se prejmali na sledi, prejmali sve funkcije. Zdaj vprašal, interventni zakon je morate nekako obravnavati sprejeti prehodni tedna. Se bo čim razlikoval od tistega, ki ga je ministrica Krepsova predstavila pred slabim mesecem ali ostajo v teh okvirih, ali se bo še malo bolj zaostril. To še drugo vprašanje, če lahko se nameravate vezati svojo zaupnico na rebalans. Pravite, da je to vaša poglavitna naloga, da se rebalans sprejme. In ostajam pri tem odgovoru in pojasnil. Moja naloga je, tako menim ta hip, ker je to dobro za državo navznoter, in za državo navzven. Živimo v zelo povezani mednarodni skupnosti, zdaj je ta hip zlasti finančni. Smo v evroskupini, tudi navzven torej, je sprejem rebalansa proračuna. V tej nalogi bom posvetil vso mojo pozornost v odnosu s parlamentom, ali bom vezal na to tudi svojo zaupnico, ne samo mojo odločitev. Jo bom sicer sprejel po svetih, z mojimi kolegi, vendar je na koncu samo moja odločitev in absolutno podrejena prvi nalogi, ki jo imam, to je sprejeti proračuna. Sprejeti proračuna je torej moja prioriteta, vse drugo so samo instrumenti ali orodja, s katerimi bi lahko povečal verjetnost, da bi bilo to sprejeto. Rebalans je za Slovenijo zelo pomemben, videli boste, kaj bi se lahko v tem zgodilo, če ne bo sprejet. Bomo kar naenkrat zašli znova v zelo valovito morje, tako da treba znova trdneje prijeti za krmilo barke, ki bo znova precej naluknjena, kar ni potrebno, glede na to, da smo zdaj komaj, da bom rekel, zaustavili problem, ki se mu je pač reklo konsekvence padca pokojninske reforme. In mi moramo še vedno zaradi tega zdaj zelo oprezno delati in ravnati, v eurozoni in v mednarodni skupnosti, da finančni trgi Slovenije ne bi začeli
začeli ocenjevati slabo, ker bi to podražilo denar, to pa bo seveda takoj imelo učinke na standard ljudi. To je zadnje, kar si kot predsednik vlade želim. Mislim, da bomo čez čas vsi obžalovali pad pokojninske reforme, tega nam res ni bilo potrebno, potem ko smo sodili med redke države, ki jim je uspelo pripeljati pokojninsko reformo pod streho vlade in državnega zbora. No, na predlog sindikata potem večina ljudi ta ukrep zavrnila. Kot veste, sem začel pogajanja z socialnimi partnerji o vnovičnem predlogu pokojninske reforme. Še enkrat moramo opozoriti, smo država, ki ima najslabšo demografsko sliko, smo država ne samo v eurozoni, ampak v Evropski uniji, kjer mora vse manj ljudi delati za vse več upokojencev. Preprosto, dokler tega strahu pri finančnih trgih, da utegne ta slaba demografska slika in naše neodzivanje na njo povzročati finančne težave, dokler bodo finančni trgi na to pozorni, moramo ustoriti vse, da do sprejema pokojninske reforme te strahove odpravimo. Z rebalansom proračuna, z varčevanjem, z pametno fiskalno politiko, z vzdržnim primanjkljajem in javnim dolgom. Vaše vprašanje je letelo v tej luči tudi na interventni zakon, oziroma bolje rečeno na zakon o interventnih ukrepih. Eden od pomembnih razlogov, da smo zadržali dokončno odločitev o rebalansu proračuna in o zakonu o interventnih ukrepih, je zasedanje vrha Evroskupine. Želim ugotoviti, ali se bo na tem vrhu, verjetno domnevam, gre za kaj pomembnega, kar doslej ni bilo odločeno formalno, torej nekaj, kar bi lahko pomenilo neko novo okoliščino za nas, ki smo v tej valutni skupini, če bo temu tako in bo to potegnilo za sabo potrebo po dodatnih ukrepih znotraj interventnega zakona, smo si pustili torej prostor, da to storimo, če bo nujno potrebno. Drugače menimo, da so ukrepi, ki smo jih sprejeli v predlogu zakona o interventnih ukrepih, zadostni za konsolidacijo javnih financ, glede na situacijo v Evroskupini in v Evropski uniji. Moram pa še enkrat povedati, žal je bilo to moje sporočilo slovenski javnosti preslišano in mislim, da danes je drugače, vendar je nekako odgovornost kliče k temu, da morda to rečem za to večkrat. Živimo v času, ko je predvidljivost reakcij finančnih trgov na ukrepe vlad za konsolidacijo javnih financ izjemno nepredvidljiva. Vi vidite, da vlade v eurozoni z osuplostjo, kot se je zgodilo včeraj, spremljajo odločitve bonitetnih hiš. Bonitetne hiše, vidimo, precej vplivno odločajo na gibanje na svetovnih borzah. Cene denarja temu primerno za države rasejo. Jaz si seveda želim, da Slovenija ne bi bila omenjena kot država, ki ima probleme, ker za to ni razlogov. Imamo primanjkljaj, ki je obvladljiv in ga znižujemo. Imamo javni dolg, ki je med nižjimi v Evropski uniji, kljub temu, da je tako kot v nekaterih drugih državah v zadnjih dveh letih poskočil, vendar je daleč pod Maastrichtsko mejo. Zato ni dobenih razlogov, da je bila Slovenija kaznovana za višjo ceno denarja na svetovnem trgu. Vendar vidite, da tukaj neka psihologija igra svojo vlogo in moramo biti izredno previdni v komuniciranju naših politik, ne samo v tem, da nam z rebalansi ali z odločitvami parlamenta to uspeva. Moramo znati tudi komunicirati politik. Prosim. Glede, da smo ravno pri finančnih trgih, hitri bodo znani stres testi, tudi v slovenski banki, ste imate slučajno rezervni načrt plan B, če bi slučajno bil stresni test negativen, da ne bi to vplivalo na celotno Slovenijo, glede na to, da finančnih trgih sprejemajo čisto vse? Jutri bosta guverner in minister za finance, potem, ko bodo uradno objavljeni, tudi komentirala te stres teste. Meni so približno obrisi tega stres testa
znani in sem v osnovi zadovoljen. Dokapitalizacija nove Ljubljanske banke, nove kreditne banke Maribor je pomembno prispevala k temu, da ostaja slovenski bančni prostor zanesljiv, vendar pa v razmerah, ko zanesljivost ni dovolj, ampak je potrebna trdnost, morda v prihodnje potrebujemo nove ukrepe, no tukaj naj povem, kar sem dejal že v državnem zboru in kar sem danes na vladi ponovil, če in kolikor bo potrebna nova dokapitalizacija, kar se utegne izkazati, potem menim, da ta ne more iti iz žepa davkoplačevalcev, ampak da si mora ena ali druga bančna institucija prizadevati za to, da dobi ustreznega partnerja, ki se bi izkazal kot dolgoročni vlagatelj, ki želi obe ta hip sistemski banki ali vsaj eno, tukaj mislim zlasti na novo Ljubljansko banko, narediti kot neodvisno finančno institucijo, bančno institucijo regionalnega pomena. V tem smislu se mi zdi to prelomna odločitev v pravem času, ne gre za to, da bi prodajali srebrnino, ne gre za to, da jo ohranjamo na ta način in da denar davkoplačevalcev investiramo v druge potrebne namene za to, da Slovenija napreduje. Hvala. Tudi jaz, tudi. A boste zdaj, ko ste začasno prevzeli vodenje ministrstva za javno upravo, se kakor zavzeli za to, da bi se dopolnila analiza učinkov davčnega sistema, glede v javnem sektorju, glede na to, da so nekateri sindikalisti rekli, da je presplačena, preobširna, ali dopolnili... To se že dogaja. Se že dogaja. Mm-hmm. A se dopolnjuje s tem, kdo točno je v lanskem letu dobil ta zaščitni dodatek, oziroma v zadnjih dveh letih in za kakšno delo, pa a se da in bolj hitro pojasniti, kakaj je nastala točna razlika med enimi nekim organom v državni pravi po izplačilu, oziroma po sodbi izplačila dodatka. No, najprej bi rad dejal, da sva z ministrico Krepcovo dobro sodelovala, da nekatera njena in moja stremljenja, ki so bila veliko krat skupna, niso bila tako uspešna, kot bi si želela. No, jaz zdaj kot predsednik vlade upravljam tudi vlogo predstojnika tega ministrstva in upravljam jo skupaj in ob pomoči generalne sekretarke vlade, magister Helene Kamner, zelo zavzeto. Zato, ker menim, da se morda ravno v tem izteku do konca mandata skriva priložnost, da vendarle vlada in upam, potem tudi parlament sprejmejo nekatere nove standarde, ki zadevajo učinkovitost, velikost in na zadnje tudi transparentnost dela državne administracije in javnega servisa oziroma javnih zavodov v celoti. Tudi najprej in predvsem državna administracija, ker mislim, da se da tukaj najhitreje največ storiti pri javnem sektorju, je stvar, bom rekel, kompleksnejša in tam si bomo prizadevali preko treh reform, ki jih zdaj načrtujemo, gre za zdravstveno, predstavljajo bomo prihodnji teden z ministrom Marušičem, gre za trg dela, zakon je na moji mizi in čaka na obravnavo z socialnimi partnerji, zdaj gre za zakon o delovnih razmerih. In ne nazadnje gre tukaj seveda tudi za mojo ambicijo, da bi znotraj diskusije o zakonu, ki ureja delovna razmera na splošno in je lex generalis, preko lex specialisa, to je zakon o javnih uslužbencih, prišel do novih norm, do novih standardov, ki bi omogočale večjo fleksibilnost trga znotraj javnega sektora, zlasti državne administracije. Tukaj moram še enkrat spomniti, da niti ne gre toliko za to, da bi zmanjšali obseg izplačil za dohodke. Seveda je to eden od ciljev, vendar ne ključen. Zame je bistveno, ali lahko dosežemo dva cilja, ki sem si ga zadal tudi kot predstojnik ministrstva za javno upravo. Eden je, da ne bi zmanjševali števila zaposlenih samo z odhodom ljudi, ki izpolnjujejo upokojitvene pogoje iz službe,
ampak da bi lahko iz službe brez dolgih sodnih postopkov lahko odpustili tudi tiste, ki slabo delajo. In da bi jih odpustili zato, ker slabo delajo, ne pa zato, ker bi bili zaradi političnih ali drugih razlogov šikanirani, zato odpuščeni. Kako priti do tega, ni enostavna naloga. Ena najbolj kompliciranih, ne samo pri nas, ampak tudi drugje, kjer so se lotili tega vprašanja. Gre namreč za vprašanje meril, ki jih bomo v zakonu verjetno o javnih uslužbencih dali predstojnikom, da lahko, če tako ocenijo, uslužbence v državni administraciji odpustijo, če ne opravljajo svoje naloge tako, kot bi jo morali, ali če opravljajo naloge, ki niso več potrebne. In da zaposlijo nove ljudi, če menijo, da ti svojim znanjem lahko prispevajo k kvaliteti dela. Mislim, da bi slovenska javnost razumela, če bomo znali to narediti na dovolj transparenten in javnosti razumljiv način, ob sodelovanju sindikatov. Če bomo ta merila postavili tako, bom rekel, kot rečeno, transparentno, da bo jasno, da predstojnik, ki ima pravico, da odpusti ali zaposli, tega ne stori zato, ker bi imel neke osebne cilje ali strankarske cilje ali politične cilje, to je izjemno težko doseči. To vam moram reči. Izjemno težko. Kajti takoj se lahko tisti, ki bi bil v strani predstojnika, recimo določen kot recimo tehnološki višek ali kot nekdo, ki svojega dela ne opravlja v skladu z njegovimi ali njenimi pričakovanji, govorimo o predstojniku ali predstojnici, bi se lahko izgovoril, da je šikaniran zaradi osebnih razlogov, zaradi političnih razlogov ali zaradi tretjih razlogov. Tako da zdaj zbiram s svojimi sodelavci najboljše prakse pri tem iz nam primerljivih držav in jim skušal vnesti zakonodajo v sodelovanju z sindikati v javnem sektorju, posebej sindikati v državnem upravi. To bo zelo težko delo, vendar upam, da bomo v njem uspeli. Potem bi naredili velikanski premik v državnem upravi, kar naenkrat bi jo končno dobili dovolj vitko in fleksibilno. Ljudje v državnem upravi bi bili dovolj plačani, da bi mladi ljudje, ki končujejo študij, bili stimulirani, da vanje vstopijo, in to ne samo v zunanje ministrstvo, ampak tudi drugih ministrstv. In s tem bi lahko dobili sveže znanje, svežo moč, ki jo potrebujemo tudi v javnosti. Samo dobim še odgovor na vprašanje, ali lahko pričakujemo, da bo analiza učinkov dopolnjena? Seveda, kot sem rekel, delamo na tem. Bo lahko dopolnjena spolnjena? Vse, kar je mogoče narediti, bomo naredili za to, da pridobimo zaupanje partnerjev, javnosti. Vse je postalo očitno, da se drugače ni mogoče soočati s problemi in z velikimi spremembami. Tudi v primeru, ko vse pojasnite, ni nujno, da boste dobili naklonost za spremembo. Ne? Ampak to je prvi predpogoj. In bomo naredili vse, kar je v moji moči, da bomo izpolnili ta pričakovanja. Kaj pa v primeru, če se izkaže, da nekaj ni bil pravičen do tega dodatka vzadnjih, bomo videli. Na to vprašanje vam ne morem odgovoriti z rokava. Ali že obstajajo sankcije? Če obstajajo, zakaj niso bile uporabljene? Prav gotovo. In kako ravnati v prihodnje, da se to ne bi dogajalo. V teh mesecih, ko bom imel to možnost, da bom lahko neposredno vodil nekatere procese reguliranja državne uprave in javnega sektorja, sem si zadal za nalogo, da bom to naredil po svojih najboljših močeh, skupaj z ministri in državnimi sekretarji, ki mi bodo pri tem pomagali. Še enkrat. Gremo torej v spremembe zakona o delovnih razmerjih. Čakamo na socialni dialog. Zakon je pripravljen. Včeraj smo dogovorili zadnjo pomembno vprašanje, ki zadeva nadgradnjo zdravstvenega sistema, če želite reformo. To je vprašanje financiranja. Ker je zdaj temu tako, bo, mislim, da čez vikend na moji mizi osnutek zakona o zdravstvenem zavarovanju. Upam, da bo kmalo tudi zakon o dejavnosti. Potem pričakujem, da bomo z socialnimi partnerji diskutirali zlasti tistimi, ki so v ožji državni upravi,
zlasti to vprašanje fleksibilnosti, ki zadeva državno upravo, vključno z tem vprašanjem, ki ste ga vi postavili, tudi za nazaj, ampak zlasti za naprej, tako da bi pridobili zaupanje javnosti, da javnost ne bo rekla, da delamo nekaj čez prst, na pamet, da bomo imeli primerljive podatke in ugotovitve iz držav, ki so nam sorodne, da se želimo po njih zgledovati. Potrebujemo pa po mojem mnenju vitkejšo upravo, ki bo dobro stimulirana in ki bo fleksibilna. In mislim, da bo potem slovenska država še uspešnejša. Vi pa veste verjetno za podatek, da statistično mi nimamo nadpovprečno velikega državnega aparata. Ta je podpovprečen. Pa še vedno po mojem mnenju precej arhajičen. Odnosi znotraj njega, mislim na odnose, ki omogočajo večjo fleksibilnost, ne odgovarjajo izzivom časa. Mi potrebujemo novo znanje. Novo znanje v javni upravi. Zaradi tega prihaja do tako imenovanega outsourcinga. Če imate na enem ministrstvu zaposleno 1500 ljudi, zakaj potem treba najeti domače ali tuje strokovnjake, da vam pomagajo pri pripravi zakonodaje? Se imate vendar 1500 ljudi zaposlenih zato, da vam to pomaga. Pomaga, da ne morajo, ker njihovo znanje ni na ravni, ki ga potrebuje. Prosim. Gospod predsednik, včeraj ste javnosti sporočili, da v zdravstvu uvajate splošno participacijo. To pomeni ukinitev dopolnilnega delovanja. Nam lahko poveste, koliko nam iz tistih 23 evrov bodo ljudje zdaj plačevali in kaj pravite na uvedbo v bistvu višjih trošarin na alkohol, ki so tudi predlagane kot eden od virov pa na slaščice po spremljeno vodo. Prihodnji teden bova za ministrom Marušičem predstavila predlog zakona, domnevam, upam, zato si bom z njim prizadeval, bo na vladi prihodnji teden že sprejet in pospremljam v javno razpravo. Če bo temu tako, potem bo urejeno tudi vprašanje, ki ga omenjate, to je vprašanje odprave drugega stebra, ki se ni izkazal v skladu s pričakovanjem pacijentov ali, če želite, državljank in državljanov, ki bi to lahko utegnili biti in si želijo, da bi za vlaganje v drugi steber zavarovali dostopnost in kvaliteto zdravstvenih storitev. Da uvajamo na mesto tega participacijo, ki bo znova tukaj strokovnjaki še iščejo zelo natančno način, ki bo odgovarjala nam primerljivim državam ali državam, po katerih se želimo zgledovati glede zdravstvenih sistemov, tako da zaradi ukinitve drugega stebra ne bo prišlo do približno 90 milijonov evrov finančne luknje v državnem proračunu. Zdaj smo prišli do rešitev, ki bodo pomenile z participacijo finančno neutralnost tako za zavarovanca, kot za državni proračun. In seveda, da bi to dosegli, ni bilo mogoče storiti drugače, kot da bi obremenili bolj tiste ljudi, ker želimo imeti solidaren sistem in čim bolj pravičen sistem socialno, tiste ljudi, ki kljub zavedanju, da posegajo po življenjskem načinu, ki je bolj tvegan, da to počnejo, da seveda s tem prevzemajo tudi nas nekoliko večje tveganje finančnega. Ali so se razumeli? Mi v osnovi želimo utrditi sistem, ki je solidaren. Menimo, da za nadgradnjo tega zdravstvenega sistema še povečujemo socialno pravičnost, vendar pa ob tem ne zmanjšujemo odgovornosti posameznikov, ki zavedajoč se nekaterih ugotovljenih tveganj, ohranjajo življenjski stil, ki ta tveganje vključuje in so zato seveda na nek način penalizirani skozi recimo trošarine ali kaj drugega. Tako da mislim, da je to fair enough, da je to pošteno, da vsem, ki se izogibajo zdravstveno ugotovljenim tveganjem v življenjskem stilu, omogočimo
ne glede na njihov socialni položaj, enako dostopnost in enako kvaliteto zdravstvenih storitev. Če pa, kljub temu, da vedo, da kajenje škoduje, še naprej kadijo, da vedo, da nekatera druga podobna ravnanja v življenjskem stilu, v kateri imajo seveda pravico, da povečujejo tveganje za njihovo zdravje, pa kljub temu nadaljujejo s to prakso, pa bodo seveda deležni nekaterih malusov. In mislim, da je to poštena rešitev. O tem bo seveda tekla razprava in boste vi odločili. Bo minister natančneje razložil. Naslednji. Prosim. Jaz ne vem, kako vi doživljate te odločitve, ki jih moramo sprejeti. Jaz jih doživljam kot nekaj zelo odgovorne. In vam moram zagotoviti, da ob vsem, in toliko moj značaj že poznate, ob vsem prišednjem pomorju, ki sem ga pripravljen imeti, da se moram zavedati, da se znajdemo v še v časovnih razponih, ki so izjemno, izjemno zahtevni. In zdaj živimo v tem časovnem razponu, ki zahteva izredno skoncentriranost, velikopotezne odločitve in te bodo, bom rekel, na ogled, glede na rezultate domač in tudi javnosti. Morate razumeti, da potem taka dodatna vprašanja so legitimna, imate pravico, da se v njih razpišete. Morate pa razumeti, da mora biti pred seboj široko sliko predsednik vlade in da mora biti ta slika slika prihodnosti in upanja, ne pa slika preteklosti in brez upanja. Prosim. Gospod predsednik, RTS je včeraj ponovno spomnil na možnost sprememb zakonodaje, s katero bi določili točen datum rednih volitev, in sicer v spomladanskem času, s čemer bi tudi skrajšali mandat te vlade. Pričakujejo razprave pred septembra o tem, pravniki drugih celan že pripravljajo predloge. Ali se s strankami pogovarjate o tem in kako bi to naredili in kakšne so to vaše realne možnosti? Jaz sem pravne strokovnjake že prosil, da bi pripravil tak ustavni zakon in sem ga že pred časom dobil, ker menim, da je to najboljši način, da prijemo do predčasnih volitev, ne da bi imeli politično krizo v državi. Da to bi bil najboljši način, da ljudje izberejo politično vodstvo, za katerega presojajo, da jih lahko skozi izjemno zahtevno obdobje, ki nas čaka, ustrezno pelje, ustrezno tiko in pričakovanje. Tako da mislim, da je ta zakon je bil pripravljen na predlog osnutek na mojo pobudo, je pripravljen, v pravem času bomo tudi o tem diskutirali in ga upam tudi dovolj zgodaj, če bodo poslanke in poslanci za to, potrebujemo seveda tretjinsko večino sprejeti. To bi omogočilo Sloveniji, da ima volitve pred rokom, da izbere novo politično vodstvo, da ima to novo politično vodstvo odgovorno za voli državo. Kako in zakaj se bodo tako odločili državljanke in državljani, pa je njihova stvar, mislim, da je prav, da, da je temu tako in zelo napišno. Prav tako o tem, bom rekel, namenu svojo aktivnost v prihodnje. Še eno vprašanje. Še zadnje. Ja. Dan Dakić, finance. Mene se zanima, kako komentirate informacije, da se Kitajci zanimajo, oziroma kitajska družba za te zanima za Telekom, a bo spet prevladal nacionalni interes? Že včeraj, namenim, da je bilo na začetku tedna, sem ne samo vam, ampak tudi državnemu zboru, ki ima zadnjo besedo pri tem, povedal, da morda za razliko od večine v javnem mnenju drugače percipiram, kaj je nacionalni interes. Zame nacionalni interes ni vedno povezan z deležem države v nekem podjetju ali instituciji, ampak za njeno učinkovitostjo, uspešnostjo, sposobnostjo, da zaposluje naše državljanke in državljane, da zagotavlja profit, iz katerega država črpa davke, tako da je to odgovor na vaše vprašanje. Spomnili pa se boste, da osebno seveda nisem ravnodušen do izbir, ki jih imamo pri tem, ko gre za varnostne institucije ali bančne institucije, posebno seveda na tenderih, ki morajo biti odprti za vse, dajem prednost investitorjem iz
družine držav, katerih članica smo, bodi se Evropske unije ali Zveze NATO. Upam, da je to razumljivo in da ljudje razumejo, zakaj je taka odločitev. Ne, na zadnji gre za vprašanje varnosti in denarja, ki je danes očitno še vedno vladar sveta. Hvala lepa. Hvala lepa.